Ej, sem Rašin Davor iz The Sweet Tech TV in v cajtu snimanja tega videa smo že uranko vstopili v sezono dopustov, ljudje so na morju, v dolini ali pa v gorah in narazen zelo buranga vremena se nečke posebenega ne dogaja. Ker pa ne velja za tehnološki svet, kjer bodo kmalo vam prišle zelo zanimljene naprave, recimo na Samsungovem Unpacked Event. Ja, počasno tudi odpira nova Apple sezona, se je tudi Apple zelo pridem bil v zadnjih mestih in je pred nekaj časa že dal ven javen dostop za posodobitev operacijskega sistema iOS iz iOS 16 na beta verzijo iOS 17, vse, ki to že na startu pričakujete. iOS bo sicer uradno ven prišel septembra letos, ko ne bi bili naznanjeni tudi novi iPhone, čeprav se govori, da ne bi prišlo do neke zamude in bi prišli ven šele oktobra, ampak te govorice so vsak leti. Tisto. In čeprav mnogi kritizirajo Apple, da ven daje sam manjše ali pa nepomembne posodobitve za svoj iOS, pa moramo reči, da letos temu nikakor ni tako. Dejansko so dali ven veliko zanimivih funkcij, ki jih bo danes za vas predstavljala na iPhone 13 Pro, ki nam ga je prijazno posodil Telekom Slovenija, ki se mu iskreno zahvaljujejo za pomoč in podporo pri nastanku tega videa. To, kar se zahvaljujejo tudi tebi. Da naj jo spremlja že toliko cajta in se naroče na tale na YouTube kanal. Itak se moram pa zahvaliti tudi vsem tistim, ki se boste še naročili na YouTube kanal in se boste še, naj boste še spremljali na vseh spodaj označenih socialnih omrežjih. Res te cari, vsi skupaj, mi da kar ene par stvari za pokriti dono. Ja. Da pojmo spremljati na tale video. Najprej sam na hitro o tem, kako sploh dobite iOS 17 beta na svoj iPhone. No, ok, pri tem priporočava, da je ne inštalirate na naprave, ki jo vsakodnevno uporabljate, ker je še zdaj pač v fazi razvoja, tako da sem lahko se suvajo api ali pa doživite kakšne resnejše težave. Če imate pri sebi odvečno napravo, ker si to lahko prvošte, ali vam pa sam dol visi. Prav, ne? Poglejte, kaj morate narediti. Ta prva zadeva, ki jo moramo narediti, če hočemo iOS 17 beta inštalirati na telefon, je, da gremo v brskalnik in vpišemo beta.apple.com. To smo poiskali, ni nujno sicer, da je Safari, lahko je tudi Chrome ali pa kjerkoli drug brskalnik. In vidite, da nam odpre Apple Beta Software Program. Imamo iOS 17, ampak naprej se moramo mi sign upat. Zdaj, jaz bom preveril, če mi še zmeraj deluje izpred par let. In me je sprejel noter, imamo agreement, damo agree. In v bistvu vam bo on avtomatsko račun ustvaril. Zdaj, če ste bili že vpisani, vas noter spusti, če še niste bili, naredi račun. In tukaj imamo v bistvu vodič za beta software in imamo veliko naprav, ampak nas zanima iOS, ker imamo iOS 17 vsak dan. Zdaj, tukaj nam da get started odsek, nam pove, kaj vse moramo narediti in da moramo potem enrolati napravo. Potem imamo še, kjere stvari imamo vse, med njim nam tudi piše, da moramo backupati napravo, to se pravi, da naredimo eno varnostno kopijo. Ampak dajmo mi najprej upisati napravo noter in gremo na Enroll your iOS device in vidite, tukaj je že upozorilo Archive a backup, a ne? Lih zaradi tega, da ne bi slučajno izgubili kakšnih podatkov, da ne bi, recimo, če hočemo iOS 17 beta inštalirati, da gremo nazaj potem na prejšnji iOS. Tako da to lahko naredimo backup, zdaj tukaj na tem telefonu itak nimamo nobene takšne stvari gor, ker je pač testen, tako da to bomo spustili, vam pa vsem priporočam, da to naredite. Zdaj tukaj bomo naredili turn on beta updates, ne? Bla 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 bla, in vidite, da nam že da open beta updates. In v nadaljevanju bomo potem tudi posodobili, tako da dajmo beta updates, je off. Ampak tukaj vidite, da imamo že iOS 17 public beta. Dajmo gor. Pojmo kar nazaj. Vidite, iOS 17 beta. Zelo enostavno. Pa dajmo kar downloadati in inštalirati. Ok, tole bomo dali nekaj tacga. In zdaj bi mogel čakati. Tako da zdaj mu si malo pauze, pa pridemo nazaj. Kaj se boš zamislil, Andrej? Ja, res imam zvidel kurcev internet, no, tako da... Ja, midel se zdaj furava k meni domov, da bi zloadala beta, ampak v bistvu se že loada beta. 12 minut. Pri Andraju bilo pa 4 ure. Pa 5 km stran od njega sva. Oh, about 11 minutes remaining. Ja. Jaz pa tle furam pa snemam. 9 minutes remaining. Ja, po moje bo do krana prišla pa bo obrnila, pa je to, veš.
Zakaj se mi dva furava do krana, pa zakaj so te pred Lidlom, Andraž? Zato, ker imam v ritnih slab internet. Tole, ker je zdaj 4 minute še do konca, da se zloda, bi v mojem rodnem kraju trajal 4 ure. In zato sva šla v kran, da se boš internet dobila, tako da... Ne, ne mem pakiča kazat. Nisem jaz skriv. Ja, si. Ne, nisem. Ja, retne so krive, zakaj retne živiš? Ne so problem retne, problem so, da nobeden noter ne vlaga infrastruktur, da bi bil internet hitrejš. Sam povem. Evo, samo še 3 minute. Bravo. Dobro si zrihtal, Andraž. Hvala. Updater. To, Andraž. Greva zdaj nazaj proti tebi, tako da... Najraje se pa za mene norce dela, če niste opazili. Če so v ritnah ni interneta, halo. To ni res, sam počasen imam. Zelo počasen. Ja, zdaj vam ne moram nič kaj drugega pokazati, kakor temen zaslon, ker to pač... To pomeni, da si vsaj začel update. Tako da... To je velik. Ne, dejansko bova celo posnila video. Slapar, joj, ritne. Znate pa, na ritne sem jezen. Ne, name nijezen. Se tudi na ritne ni jezen. To so tisti prijetni problemi, ki jih ima Desvitek TV, kadarkoli snima video, tako da... Ful dobro je bilo, da jih ne bi nikoli imela več. Ampak pa bi čist prehiter video posnila, tako da to pa... Ne bi bilo več čara tega v najinih videih, ja, ne bi bilo več Desvitek TV čara. Tako da... Ja, no, se slišimo, kaj se karkoli premakne naprej. Med drugim tudi tale semafor. Ok, zdaj se končno prišla in končno mala biti na svojem telefonu. Kakšne so pa zdaj dejanske novosti? Prvi na seznamu je AirDrop. Gre za funkcijo, ki vam omogoča zelo hitro in preprosto predvsem prenašanje fajlov med Appleovimi napravami. Deluje kot čarovnija. Magic. Razen, kadar je kažen glitch. Ko sploh ne deluje, recimo. Ampak večino časa, veliko večino časa deluje super. In tudi en izmed glavnih razlogov, da hardcore iPhone fani ustrajajo na iPhone-ih, novi uporabniki pa prehajajo na nje. Letos si je Apple pokazal nekaj ljubezni do AirDropa, kjer je dodal tudi funkcijo name drop oziroma deljenje imen, ki deluje zelo podobno, kot je včasih deloval v Android Beam, pri čemer uporablja NFC tehnologijo. Pa se ga še spomnite? Ne. Android Beama, ne? Nač, kot ga vse. Google ga je tudi pozabil in ga skenšil, tako da. Ok, ampak brez hica, vse, kar morate narediti je, da dva iPhone-a malo butnete enega zraven drugega, pokazali, da se bo taka lušna animacija, kot da vrhova obih telefonov malo valovita. Pol vam pa na foni pokaže profil drugega uporabnika z njegovimi kontaktnimi informacijami, ki jih ali samo spremete, ali pa z njimi tudi delite svoje kontaktne informacije. Poleg tega lahko določite, katere informacije sploh hočete deliti. Za zadeve pa dostopate prek svoje kartice v stikih na telefonu. Zelo pohvalno od Apple je to, da lahko res ful customizirate to svojo kartico, pa še zelo zabavanje. Name drop omogoča tudi, da delite fotke, videe, linke in tako podobno. Veliko se vas pa verjetno vprašali, koliko delač mora biti z drugim uporabnikom, da se to sploh naredi. Ali pa, kaj če se bo pa zgodil, da mora hitrit narazen vsak zase, a se bo povezava prekinila? Ja, v časih je bilo to dosti problematičen, ker sta mogla dva iPhone-a najprej se najdeti prek Bluetooth-a in med sabo ustvariti hitro 5 GHz Wi-Fi povezavo, ki je delovala nekako sam toliko dolg, dokler sta bila telefona relativno skupi. Pri name drop pa te omejitve ni, telefona bo sta prenosno delovala prek mobilnih podatkov, tako da bo vse v redu tudi na velikih razdaljah. Zdaj pa te funkcije nisem mogla pokazati na videu, ker nisem dobila dosti iPhone, vidite samo enega, da bi to lahko pokazala na njih. No, iPhone-ov je sicer dosti okolj naju, jih Slovenci zelo radi kupujemo, sam nobeš ni bil pripravljen tega prenosa bete in nama tudi telefona za prikaz in da bi imel zaradi tega skrbi, da bi mu telefon lahko se je skrešal oziroma mu malo nagajal, tako da lahko pokažemo samo prek drugih videov. Sorry. Druga zanimiva in rahlo bizarna ali pa že malo creepy funkcija je pa personal voice oziroma poslovenjski oseben glas, ki je v bistvu nastavitev dostopnosti v nastavitvah pod odsekom speech oziroma govor, kjer piše personal voice. Vse, kar morate narediti je, da greste nekam na samo, v telefon izgovorite 150 različnih fraz, ki vam jih na zaslonu pokaže iPhone. Oh moj bog, pa je to. It has an average of about one radio for every 4 people. Parts of the country, farming began later. Isn't she the funniest person you've ever met? Ta pa potem zbere posnetke vašega glasu in izdela njegov umetno repliko, ki lahko pove vse, kar hoče, da pove. Tem fraze mi jo na filozofske, zgodovinske, znanstvene, literarne. Is he willing to try it?
Res filozofsko. Go ahead, and I'll meet you there in a bit. Oh. At the age of 65, Churchill became prime minister. Ne, še 79, evo. Ne, 69. In 80. Would you ever eat at the restaurant again? Jaz ti obštevam, kolik še imaš. Ja. Have you ever sneezed and coughed at the same time? Did you already eat breakfast? No. Še 65. For this reason, the machine wouldn't be possible. Kar konc. Are you sure? Are you sure? About 3.5 months later, her cubs are born in a thicket. Ok, končali smo snimanje. Končali. Čestitke, ja, hvala. Čestitke. Uspešno sem finiširal snimanje vseh fraz. Se pa začnemo potem že malo vleč, kar vam lahko potrdim, ker vzamejo kar ene dobrih 20 minut, da jih vse preberete in izgubite. Verjetno so tudi kar nekaj izrazila skrbljenost glede varnosti v zvezi s tem, ker je čisto žit pomisle. Yeah. Ampak kakor sem idva zastopila iPhone snimanje in obdelavo glasu prav pri sebi, ničesar se ne pošilja na Apple strežnike, podobno kot tudi pri Face ID, ne? Tako da bi mogli biti vaši podatki načeloma varni. Ko telefon obdela in ustvari vrš sintetičen glas, greste nazaj pod razdelek speech, tapnete live speech in potem morate sam trikrat pritisniti gumb za vklop izklop, ki vam pokaže polje, kamer lahko opišete besedilo, ki ne ga izgovori vaš umeten glas. V cajtu snimanja se nama umeten glas še kreira, tako da vam bova rezultate sporočila naknadno, oziroma če bo možno, upava jih bova že zdajle. Okay. Ok, po enem tednu konstantnih bojev dobesedno s tem, kako aktivirati personal voice, nam je končno ratelj poštekati, kako se ga aktivira. Čist po naključju, čist random, ampak nekako takole gre postopek. Gremo v settings-e, to se pravi nastavitve, in podrsamo vse dol, kjer imamo accessibility sekcijo, kliknemo gor oziroma tapnemo in gremo spodaj pod speech sekcijo in če tapnemo personal voice, vidimo, da je shranil moj glas, Andraž, 22. julija, to se pravi, ta glas je shranjen. Ampak da bi ga dejansko aktivirali, moramo iti en korak nazaj in se v sekciji speech vrnemo na live speech, kliknemo gor in potem moramo dati ta toggle. Live speech, da je aktiviran. Potem pa moramo pod voices nujno aktivirati angliški UK, ne vem, če je tudi US English, ampak English glas. In če damo kle voices, nam dobesedno postal personal voice. In to je moj shranjen glas, Andraž, kot vidite. Zdaj, da ga mi dejansko aktiviramo, je pa, ker smo dali live speech, nam omogočeno, da če se vrnemo nazaj na glavni meni in trikrat pritisnemo power button, ga bomo aktivirali. To se pravi, 1, 2, 3. Phrases. In zdaj bomo probali, kako dejansko to v živo deluje, če mu jaz nekaj napišem noter. Zdaj, najbolj deluje v angliščini, če napišem My name is Andraž, bo nekako zvenil tako. My name is Andreas. Kot vidite, oziroma slište, pove, ampak pove zelo sekcijsko, kot da vzame. My name is Andreas. To zbrav je moj glas, ampak je pisano bolj robotsk, kot je pa v resničnost. Zdaj, če bi probal slovensk, da nekaj pove, me zanima, kakšen bi bil rezultat. Mojamč Andreas. Ne bo, ne bo delovalo tako slovenščino, zapravo angliščina je the way to go. Recimo, če probamo še... What time it is? Ja... Ja, no... Moja jaz ne malo odkimava, da to ni lih to, no. My favorite color is black. Ok, recimo to bi šlo nekako skos. To se pravi, angliščina je najboljš, slovenščina niti ne. In pa se sliš, da je pač robotski glas. Ampak verjameva, da ko se bojo te stvari malo pile naprej, da bo to skozi bolj smooth, skozi bolj lifelike, tako da par update-ov pa mislim, da bo že kar naprej pričljiv ramo. Pa rečemo še to, frazo, da ne pove. Subscribe to our YouTube channel. Tako da dajte se mi ročite na jih. In kaj mislite? Je to že dost? Dober primer mojega glasu oziroma vašega glasu? Ali treba še malo polišati?
nihče nema spod v komentarjih. Da, namreč iPhone ustvar oseben glas, mora biti telefon hkrat zaklinjen in se poven. Yeah. Rezultati so sicer tako v bajeku, kar so slišali malo mešani, v smislu, da relativno dober sicer v angliščini pove, čeprav lahko dojamete, da je še s tem precej robot glas, ampak ker nimate na voljo slovenskih stavkov, ne računajte, da boste to lahko celoti uporabljali pri nas, kjer imamo še zmer šumnike. Kakor sva rekla, to je nastavitev dostopnosti, ker pomeni, da je primarno namenjena ljudem z ukvarjenimi glasilkami, rakom na grlu, ostalimi podobnimi bolenji, ki lahko vplivajo na vaš glas. Sva zelo vesela, da je povzel ozir tudi ljudi s temi težavami in je lažje življenje, ampak hej, prav pride tudi ostalim, če zaradi petja ostanete recimo brez glasu, če vas boli grlo, če ste prekrokani, ali pa sam za zajebanci, čeprav primarno res je temu namenjen. Ne. Ok, kam imam vas še na seznam? Aha, widgeti oziroma po slovenski pripomočki, odsej lahko z njimi upravljate, brez da bi direkt skočil v samo aplikacijo. Končno, ker to je po najem mnenju tudi namen widgetov, da ti ni treba dejansko iti v sam Apple. Ja, tako da Apple je izpilil widgete, zdaj pa je dodal še to funkcijo, ker je zelo dobrodošlo, je pa res, da je to pri enih widgetih bolj uporaben kot pri drugih. Res ja, aha, še ena stvar, ki je zelo dobrodošla, če imate otroke ali pa zelo pozabljivega partnerja oziroma frenda, funkcija check-in. Za funkcijo, pri kateri iPhone od vašega otroka, prijatelja, partnerja in tako naprej vašemu iPhoneu potrdi, da so varno prišli na neko lokacijo. To je nekako varovalka za tiste situacije, ko enemu rečeš, napiš SMS, ko varno prideš tja, da me ne bo skrbel, pa pač ne odpišejo, ker so pozabili. Yeah. No, ta funkcija ne bi to preprečila. Da jo omogočite, greste v message zraven pogovornega polja, date plus, stapnete na check-in in pol sami določite, koliko podatkov hočete deliti z osebo, ki jo hočete sporočiti, da ste nekam varno prišli. Ali pa je tudi zelo fajna stvar za posesivne partnerje, da vidijo, kje se njihova boljša polica potika. Tako da, ja, zdaj, mislim, kakor na to stvar gledaš z več vidikov. Je pa res, da tega potrdila ne boste mogli pošiljati folku, ki nima iOS 17. Ok. Gremo naprej. To funkcijo ste verjetno najpogosteje videli, če ste ujeli kakšno novico v iOS 17. Gre pa za funkcijo standby. Če filate telefon, iPhone in ga obrnete vodoravno, se bo sprožila ta funkcija, ki vam bo pokazala uro in vam omogočila, da opravljate s pripomočki na zaslonu. Lahko izbirate med več stili zaslona, pa v bistvu deluje kot digitalna ura v zadju ali pa TV zaslon, ki ga imate v ambientalnem načinu v zadju, da se lahko odrete nanj in vidite, koliko je ura, ali pa če hočete videti neke družinske fotke, tako da digitalne budilke širom sveta, pripravite se, vaši dnevi so šteti. Midva poleg tega vidva njegovo funkcionalnost tudi kot nadomestek za funkcijo CarPlay. Če vaš avto ne podpira, kjer lahko iPhone date preprost horizontalno na nosilc, dodate pripomoček za naprimer Apple Music in vam bo zelo lepo nadomestil CarPlay, pa še fajn velike gumbe ima. Še to, v standby Siri zelo fajn za uporabljati, ker skozi posluša in lahko prosto po prišljenju sprašujete, brez da bi rabil skozi pritiskati na gumb na njo ali pa govoriti, ej Siri. A ja, pa če se boste zahvalili Siri, vam bo rekla nazaj. No problem, ali pa neka podobna fraza od Siri, thank you. No problem. Kar je lepo, bote prijazni Siri, tudi če vam zmerni najbolj uporabna, pa čudne joke govori, nikoli ne veste, kdaj bo definirala temu planetu in bomo njeni služni, če nam bo sploh pustila živeti. It's true. Verjeten eden od večjih update-ov je pa sigurno posodobitev aplikacije Telefon, kjer boste zdaj imeli avtomatsko posodobljene kartice stikov, če so tisti, ki na svojih iPhone-ih spremenili svoje profile oziroma podatke, kar je lušno, izvedika, da imate malo bolj urejen seznam stikov in da jih lažje prepoznate po fotkah, če si jih lih niste shranili in nastali ob njihovih stikih. Še ena lušna funkcija, ki pa žal ni namenjena za naš trg, pa je tako, da če vas nekdo pokliče in klica pač ne dvignete, gre lahko to na odzivnik, kjer vam telefon lahko naredi prepis tega klica, oziroma kar so klicatelji pustili v odzivniku, vi pa lahko to vmes preberete in še zmer lahko prevzamete klic. Zdaj, zakaj ni to tako za slovenski trg? Prvič, najbolj deluje v angliščini, v slovenščini bi tak pripisali ful slabši in verjetno slovnico čist nepravilno ali pa nesmiselno. Drugič, Slovenci nikoli nismo, ker zelo veliko uporabljali odzivnikov, se mi zdi, vsaj večina folka ne. In tretjič, a se nama zdi sam, da je to funkcija malo hecna? Ok, no, pomislite, pokliče vas nekdo, za katerega vam malo dol visi in se ne javite, ker pač rečete, koga šljivi, bom že poklical pol, oziroma če imam bonico, bom on poklical in pol vidite tek sporočila, ki mi ga posti v odzivniku, pol ste, oh fuck, tole se ponujem, moram javiti. Se mi zdi to malo smešen, ne vem. Ja, in ker smo že pri odzivnikih, zdaj ga ima tudi FaceTime, s tem napustite video sporočilo, ker torej video posnetek samega sebe. Nama sicer ni to delal, ampak verjeten, ker so klicali telefon, ki ima iOS 17 možnosti, je bila pa opcija. Tako da je za vse, ki imajo radi različne odzivnike in njihove funkcije, je oziroma bo iOS 17 direkt za njih oziroma za vas,
Ker se tiče FaceTime, lahko zdaj mogoče tudi funkcijo, da ko naprimer pokažete palc gor, vam pokaže zraven virtualni emoji, kar je zabaven. Bolj uporabna nam je pa funkcija, ko imate videoklic in s telefona s pomočjo globinskega senzora pa v sprednjih kamerah naredi bokeh efekt oziroma zamegli ozadje. Zelo uporabno, če delate videoklic in hočete, da se ozadje ne vidi preveč in da vi bolj izstopate. Je pa še ogromno drugih funkcij, ki jih sploh niso nekaj umenila, naprimer, zdaj končno lahko uporabljate več časovnikov naenkrat, ker se šliškrat funkcija, ki bi morala biti že odzmeri na voljo. V Messages se lahko odzovete tako, da sporočilo podrsate v desno in odgovorite nam, tako kakor bila ali manj mogoče vse biti. Je aplikacija za komuniciranje. Izboljšal se je tudi autocorrect in diktiranje, ki je v angliščini sicer super hitro, zelo hitrejškrat na pikslu, ampak spet. V bistvu je dosti stvari pri iOS 17, ki delujejo zelo dobro angleščini in so namenjeni angleško govorečim ljudem, ki pa ne delujejo nujno dobro za vse ostale ljudi in to je kar malo škoda. Also, iOS 17 beta še zmerni v slovenščini, premajhen trg smo verjetno, tako da no, se enkrat mogoče bo nekoč verjetno upam, ne vem. Ne. Je pa še en kup drugih stvari, v kateri se ne bova podrobno izpušila, kakor je naprimer možno, da v Safari naredite prav specifične profile za skupine spletnih strani, ki gledate. In pa seveda stikeri, ki so itak najbolj pomembna stvar na svetu. Zdaj jih lahko delate lažje. Jebeš tipkovnico, ki imate na vrhu vrstitev s ciframi. Jebeš hitro samodejno zapolnjevanje. Stikeri, double meet. Evo jih. The fuck. Hva? Pa smo prišli do konca novosti pri iOS 17 beta, kakor ste videli, gre res za kar precej velik update. Edina zadeva, ki se nam zdi škoda, da je malo izostala, je to, da Apple ni dodal nobenih večjih funkcionalnosti pri dinamičnem otoku. Me bi to prišlo v prihajajočih updateih. Še enkrat, priporočam vam, da bete ne inštalirate na svoje glavne naprave brez premislika, ker je še zmer v fazi razvoja, tako da možno, da v kakšne stvari ne bodo delovale. Lahko vam telefon glične ali pa krešne, tako da res vzamte to v obzir. Budite pametni. Sicer pa se še enkrat zahvaljujeva Telekomu Slovenija, da nam je posodil iPhone 13 Pro za potrebe snemanja tega videa. Res hvala. Hvala. Če imate še kakšno vprašanje v zvezi z iOS 17, beta nama napišite spodaj v komentarjih. Mi pa se že kmalo vidimo v naslednjem videu. Čau!